To so bila seveda potikanja. Zdaj sem pa takoj odgovoril, ne bo držalo, kaj ti na zadnji seji kluba županov nas je bilo toliko, kot že dolgo ne, več kot 20. Tako da v bistvu smo dobro prenesli tiste očitke, kaj ti bližale so se lokalne volitve. In tudi dokazali smo, da, kot je bilo danes že večkrat rečeno, da je logika lokalnih volitev in pa državno-zborskih povsem druga. In dokazali, da imamo v tem klubu celo več članov, kot smo jih imeli v prejšnjem mandatu. Torej, v klubu je v tem trenutku vpisano 50 županov in župan in pa tudi 8 podžupanov ter podžupanj. Se pravi, 58 ljudi, ki so jih volivci prepoznali kot ljudi, ki znajo delati, predvsem pa je najbolj pomembno kot ljudi, ki jim zaupajo. In to je za mene takšen velik kapital, ki v tem trenutku, ko se lotevamo prenove te stavbe, ki se reče SLS, izjemno pomembno, kajti vsakdo lahko na svojem okolju, v svojem kraju ogromno pripomore k temu, da to, kar se dogovorimo, da naš program, da naše pobude prenesemo do volivcev, seveda preko ljudi, ki jim zaupajo, ker če ti nekdo govori nekaj, pa ti njemu ne zaupaš, potem je to prazno delo. In vsekakor bomo tudi v bodoče na naših rednih sestankih, ki so običajno takole 5-6krat letno, kjer delujemo aktualne teme, iz lokalne samouprave, kot sem dejal, kot podpora vodstvu in pa vsem organom stranke. Dostikrat se srečujemo z stvarmi, pa se borimo proti predlogom, proti ukrepom, na žalost, moramo reči, naše vlade, slovenske vlade, kajti, kot ste že večkrat ugotavljali, da se predvsem v zadnjem času resnično pojavljajo takšne neumnosti, da človek kar težko verjame. Pa se samo spomnimo dve leti nazaj, ko smo se vsi skupaj borili proti krivičnemu zakonu o davku na nepremičnine in na konc koncev tudi uspeli. Poleg tam notri je bilo toliko neumnosti zapisanih, da težko verjameš, ampak nihče ni proti obliki davka, ki bi nadomestilo za uporabo stavbnega zemljišča, ampak ne v takšni obliki in ne s takšnim sprenevedanjem. Za primer bom povedal našo občino Slovenske Konjice, letno poberemo približno 580 tisoč iz naslova nadomestila za uporabo stavbnega zemljišča. Predlog je bil, da lahko, da bomo dobili iz državnega proračuna odstopljen točno takšen znesek, kot smo ga do sedaj pobrali za nadomestilo. Nihče pa ni povedal, da bo ta obremenitev ljudi približno 2,5krat večja in tam, ko so naredili piko, je tudi vejica. Nihče ni tega povedal, da pa je 180 tisoč, pa od tistih 580 potrebno vrniti v proračun. In zdaj jaz trdim, da je pri nas nastala kriza zato, ker so nekateri pozabili na pomen besede požrešnost in pa to zdravo kmečko logiko, zdravo kmečko pamet, ki je zamenjala pravna logika. In ko bomo enkrat te dve stvari spremenili, potem bo pa že nekoliko lažje. In na zadnje, med tistimi težavami, s katerimi se ubadamo, je prav gotovo, da smo v zadnjih 20 letih spustili različne organe državne prave tako daleč, da so mali bogovi vsak po svojem varnem kotu in da ti predpisi že dostikrat blokirajo delo drug drugega. Samo vzemimo primer sprejemanje občinskih prostorskih načrtov. Mi jih vlečemo 8 let, pa je upanje, da bo naslednje leto bomo prišli do konca. Zakaj? Ker ti moraš dobiti 30 soglasja dajalcev, pa jih je celo več. In ko prideš do 15. si upari nekaj premisne in se začne krog ponavljati. In po te logiki ne prideš nikoli do konca. Vem, ker sem že ravno pri besedi, bi pa mogoče samo z enim stavkom še povedal o delovanju združenj občin. To je
Združenje občin Slovenije in pa Skupnost občin Slovenije. V prvi vrsti bo potrebno doseči to, da bomo nastopali enotno. Kajti Skupnost občin ima sedež v Mariboru, Združenje občin pa v Ljubljani. In veliko občin je zelo članov obojega združen. Mislim, da se je Ljubljani zanemče reformiran iz neke togote. Gospod Janković odločil in ustanavlja tudi Združenje mestnih občin. Pa mislim, da ni ravno za vseh občin mestnih, ampak kakorkoli. No, na primeru Skupnosti občin imamo, zadnji podatek imam v glavi, ni čisto vredno točno, ampak 178 občin je bilo včlanjenih. Od tega imamo tri sekcije, ker občina do občine je kar razlika. Eno so sekcija mestnih občin, potem imamo sekcijo občin, tam, kjer so sedeži upravnih enot. Ponavadi so to občine več kot 10 000 prebivalcev in kjer so še druge funkcije, kot so zdravstveni domovi, knjižnice in podobno. In na tiste tretja kategorija, to pa so manjše občine. To vam govorim zato, ker je zelo pomembno, da vsi mi vemo, da se dosti krat z takšno floskolo, kot je bila tista poskus ukinjanja manjših občin, skriva kaj drugega. V tistem primeru sem jaz trdno prepričan, da je bilo predlagatelju kristalno jasno, da se z enim zakonom ne da ukiniti občine, ki je nastala na drugih temeljih. Ampak vsi so se obadali s tem, ja, prekleti občinarji, preveč jih je. V zadnji je pa veselo tekel s tem famoznim zakonom, ko sem mu prej omenil, zakon o davku na nepremičnine. In ko smo pa naredili malo bolj resno analizo, smo pa ugotovili, da so v Sloveniji občine po velikosti v zgornji tretjini, da ima velika večina evropskih držav občine, ki so bistveno manjše, kot so naše občine. Ni problem v številu občin, problem je v pristojnosti, ki jih te občine imajo oziroma, ki jo zakonodaja tudi nalaga. In jaz imam občutek, da smo res zmešali vse pojme. Po reformi lokalne samouprave smo občinam iz prejšnjega sistema, ki po svojem bistvu niso bile samo lokalne skupnosti, ampak so bile tudi izpostave državnih organov, da smo tistim občinam, tistim majhnim, pa dali zdaj nekako pripopali vse te pristojnosti. In zdaj se naj, pa ne bom imel nobene, da je bilo kakšne obžalnosti, občina 400 prebivalci obada z zdravo pitno vodo, s komunalo, z odlaganjem odpadkov. In kar je najhujše, smo potem prepustili, državni organi so prepustili ravnanje z odpadki vsem tem pogodbenim odnosom med temi majhnimi občinami. Jaz smo jaz čisto nori. Na koncu bomo imeli 50 regijskih centrov, prenesemo pa moče 3-4, ne verjamem, da 5, koliko jih imamo v tem trenutku. In če želimo narediti celovito reformo lokalne samouprave, ne samo lokalne samouprave, potem dajmo sam pogled okrog. Celo Hrvati imajo podoben sistem, ki ločijo gradove pa občine. In tam, kjer je grad, to se pomeni malo višji nivo, so tudi izpostave državne uprave v tako imenovanih, tam, kjer so danes upravne enote. Mi delamo pa ravno obratno, ker se vsakdo od teh predstojnikov državnih programov počuti kot podjetnik in gleda ozko stroške, ki jih njegovi zaposleni povzročajo in potem reče, bom vse iz tistih izpostav umaknil nekam v regijski center, ker ima na isti površini dosti več ljudi. Vse lepo in prav, neposredni stroški, obratovani stroški pa najemnine so nižji, kaj pa vse ostalo, da se ti ljudje vozijo po 20-30 km v eno smer, da tu plačuje stroške prevoza, da ti ljudje porabijo uro pa pol vsak dan in kar je še najhuje, da vsi občani, občanke zgubljamo za najmanjšo stvar, ki jo danes hočeš urediti recimo na davčnem uradu, rabiš skoraj pol dneva. Tega izgubljenega časa pa nihče ne zna preračunati. In te stvari so dosti enostavno rešene v naši soseščini, samo mi se gremo neko svojo
svojo logiko. Vidim, da še gospod Simoniča ni. Potem še pa samo en stavek dodal, kjer, kaj se v zadnjem času dogaja. Namreč, to, ravno to sem mislil spregovoriti, namreč primerna poraba, v bistvu odstopljen delež dohodnine, ki jo dobi vsaka lokalna skupnost na glavo prebivalca, nam strmo pada, pri tem pa določene obveznosti pa nenehno naraščajo. In po enem katalogu, ki smo ga v okviru skupnosti občin pripravili, bi potrebovala lokalna skupnost za vse tiste naloge, ki jih moraš izvajati, zakonske obveznosti, socialne transfere, 680 evrov na glavo. Realnost je seveda čisto druga, da je ta znesek nenehno padal in da je v letu 2012 bil 554 evrov po glavi, trenutno je 536. Mi smo sestavljali proračun za naslednje leto na 525, ampak vidimo, da smo se krepko ušteli, kajti zadnji predlog je, ki je sicer še stvar pogajanja, pa je 494 evrov. Da si predstavljate te pace in so prišli v situacijo, ko smo že pri tem prve številki, ko ste rekel, že mi ne uspemo več zagotoviti lastnega deleža, da bi počrpali evropska sredstva. In to je na dolgi rok, ki je to samomor. Se pogovarjajo, kako bruto domači proizvod raste, ampak to je posledica počrpanih sredstev v investicijah, ki so jih praviloma vodile občine. In zdaj žagamo še to zadnjo vejo. In da bo čez dve leti, bo pa spet toliko pa toliko brezposobnih v gradbeništvu. Zato jaz ne verjamem, no, da bo ta varianta obstala, upam, da ne bo, kajti če nekdo trkne um, da investicije krajša, namesto da bi prikrajšal, da bo šla po jedu, preživo, to v tom momentu nek ni naredil. Zato, da bo prodal traktor, da bo fajn živo, pa bo nekaj leta fajn živo. To nihče ne naredi. In jaz upam, da bo v torek na naslednjem pogajanju prevladal zdrav razum, da ne bomo prišli v situacijo, ko bomo res čisto vse investicije počrpali. Vidim, da se dvorana počasi polni, zato bom kar zdajle že izrekel čestitke vsem, ki boste prevzeli nove funkcije, vsem skupaj pa želim, da nastopamo enotni in skupaj. Hvala lepa. Hvala lepa. Ena možnosti črpanja je v sredstvu, druga pa je predstavitev evropskega parlamenta. Zdaj bomo še nekaj, da so volitve zaključene na razglasitev rezultatov. Predlagam to, da navedenih točk danes ne izvajamo. Namenjena so pa seveda predsednikom. Sem razumel ta aplavz. Besedje vabim predsednika volilne komisije, da v skladu s točko 1.9. poglavlja razglasi končne rezultate volitev. Spoštovani prisotni, volilna komisija je končala za svoje delo in objavila naslednje rezultate. Rezultate volitev bom objavljal nekako od spodaj na vzgor. Najprej v nadzorni odbor so se bili štiri člani. V nadzorni odbor so bili izvoljeni. Prvič, France Franc je prejel 34 glasov. Drugič, Vrhovec Milena je prejela 60 glasov. Tretjič, Kozmički Vlasta je prejela 48 glasov. Četrtič, Tibor Bereš je prejel 34 glasov. Ostali kandidati so prijeli manj glasov. Za predsednika nadzornega odbora je bil izvoljen Regar Žarko, prijeli manj glasov. Volili so se trije podpredsedniki glavnega odbora. Izvoljeni so bili Rože Mihajla, prijeli 55 glasov. Gruden Vanja, prijela je 51 glasov. In Ribič Janez, prijel je 76 glasov. Za predsednika glavnega odbora sta kandidirala v drugem krogu dva kandidata. Jagodič
je dobila 33 glasov, Draxler 76 glasov. V izvršilni odbor stranke pa so izvoljene naslednje kandidate. Poleg sebe izvolilo se je 10 kandidatov. Prvič, Janez Tomšič, prejel je 87 glasov. Drugi, Janez Podobnik, 67 glasov. Tomislav Nemec, 45 glasov. Ivan Žagar, 43 glasov. Kajec, 38 glasov. Mihajl Prevc, 36 glasov. Jelislav Žlipek, 35 glasov. Andreja Gražnev, 33 glasov. Andrej Presečnik, 31 glasov. In pa 10. Suzana Lara Krause, 27 glasov. Za podpredsednika stranke se volijo dvije kandidate. Izvoljeni so Jelševa Ivo, ki je prejel 92 glasov. Opec Jasmina, 77 glasov. In v tretji, magister Franz Rozman, prejel je 40. Za predsednika Slovenske ljudske stranke sta kandidirala dva kandidata. Mede Damjan je prejel 52 glasov. Zidanšek Marko je prejel 74 glasov. V imenu volilne komisije čestitam vsem tistim, ki ste danes kandidirali na naših volitvah, posebno predsednikom Slovenske ljudske stranke, in vsem želim, da nas popeljete v lepši in boljši jutri. Hvala lepa. Iskrene čestitke tudi v imenu delovnega predsedstva. Sledi nagovor novoizvoljenega predsednika. Marko Zidanšek, predsednik Slovenske ljudske stranke, izvolite. Najprej hvala lepa vsem za zaupanje. Zahvala predsedniku Franciju Bogoviču za vse upravljeno delo. Zahvala vsem, ki ste vsem tem času delali v Slovenski ljudski stranki, jo gradili, ker samo skupaj jo lahko dobro gradimo tudi vnaprej. Dejstvo je, da eno je življenje nas v stranki, drugo je pa seveda delo za državo, kjer je predvsem pomembno, da ustvarjamo nova delovna mesta, ker le ta prinašajo dodano vrednost, zato da lahko tudi na drugi strani pokrivamo socialne transfere. Večkrat, ko smo se tudi na izvršilnem odboru pogovarjali, smo ugotavljali, da je tudi država zelo birokratizirana, prenormirana, kar pomeni, da smo si skozi čas sami,
tudi mogoče včasih z našimi odločitvami, predvsem pa tisti, ki so vodili to državo, ustvarili pogoje, ki nekako odušijo tako gospodarstvo, kot tudi ostale oblike družbenega življenja. Prepričan sem, da bomo skupaj pozrti predvsem v prihodnost, ker v prihodnosti so naše rešitve. Živimo tukaj in zdaj, živeli bomo v prihodnosti. Seveda poznamo svojo zgodovino, ampak dejstvo je, da ljudje od nas pričakujejo rešitve, rešitve, ki so seveda namenjene v prihodnost. Predvsem se mi zdi izredno pomembno povedati danes, ko smo zbrani na najvišjem organu kot Slovenska ljudska stranka, da je izredno pomembna povezovalnost, sodelovanje v stranki, ker samo predsednik ali pa vodstvo, ki je danes izvoljeno, mimo grede vsem iskrene čestitke, zraven tudi iskreno povabilo vsem, ki ste bili pripravljeni kandidirati, vsem, ki delujete v stranki, da ostanete tisti povezovalni člen v nadaljevanju našega skupnega dela, ki bo pripeljal do dobrih rezultatov. Stranka ima seveda svoj državni nivo, pa izredno močen svoj lokalni nivo. Stranka ima skozi svojo tradicijo to moč, da, če vzamem eno od besed, ki sem jih spregovoril v enem neformalnem pogovoru, ta stranka ni stranka od včeraj na danes, ta stranka ima svojo moč in ljudje se krtko, pa kakorkoli bi že današnji kongres izvenel, ne poslavljajo. Prepričan sem in vabim vas, da skupaj naredimo tisto, kar si vsi pri sebi želimo. Ker vsi, sem prepričan, imamo radi Slovensko ljudsko stranko in imamo radi državo Slovenijo. Tako za Slovenke in Slovence, kot tudi za državljanke in državljane. In s tem bomo seveda pokazali, da smo modri, zreli, s tem bomo tudi sposobni prepričati volivke in volivce, da s to moderno, desno-sredinsko usmerjenostjo prepričamo najširši krog državljank in državljanov. Seveda je treba mogoče reči še 2-3 stavka o sodelovanju na desni. Prepričan sem, da se bomo znali sesti, pogovarjati in skupaj dosegati na tem desno-sredinskom desnem prostoru boljše rezultate, ki jih ta država potrebuje. Tradicionalno so desno usmerjene stranke gospodarskega razvoja. Levo usmerjene so bolj namenjene trošenju. Veste pa, da so trenutki v državi resni in da je predvsem treba zavihati rokave, delati, ustvarjati pogoje za konkurenčno gospodarstvo, ker le tako lahko izidemo iz krize. In naj zaključim, vabim vas vse skupaj, da sodelujemo, da se ne bo zgodilo tisto, kar je Franci rekel v začetku, da jutri ostanem sam. Tako da spomnite se tudi jutri na mene. Hvala lepa. Preden zaključim današnji kongres, imamo še eno točko dnevnega reda. Izmenjava daril. A je to še aktualno? Ali ne? Ni. Ni že se več. Če tega ni, potem kongres zaključujem.
Damjan Medved ima beseda. Najlepša hvala vsem tistim, ki imate srce. Hvala. Vse čas so me sedaj govorili, da si mogel velike čevle. Ne? Marko, to je bilo za tebe. Jaz ti želim vso srečo na tej poti. To se kaj verjetno te ne bo lahko. In ko ti bo res, res težko, te me pokliče, preko ne. Hvala. Samo še minuta. Evropski poslanec, torej tisti, ki je najbolj, ki najbolj prezentira našo politično stranko v političnih organih Franciji, je zaprosil, če lahko še nekaj spregovori, če se predsednik strinja. Hvala lepa. Najprej hvala za vse delo, ki smo ga opravili skupaj. Hvala vsem, ki ste danes kandidirali, predsedniškemu kandidatu na obema, Marko tebi in pa vsem, ki ste bi izvoljeni na ostale funkcije, iskrene čestitke. Z tega mesta samo eno računajte na me, koliko sem dejal, zelo bom pomagal. Damjan, zelo hiter te bo poklical, ker je hiter težko te stranke in res vsi ga takrat poslušajte in mu pomagajte. Danes sem imel sicer še mestno mašilo, da bi kje spregovoril Evropskih parlamentov, ampak vam tu ne bom. Zdaj le najprej izrekam tu vabilo vsem, ki ste bi danes izvoljeni, da bo prvi avtobus, ki bo šel zdaj naprej, novo vodstvo Slovenske ljudske stranke v Evropskem parlamentu. Novega predsednika je, kot ste z nagovora slišali, že tudi predsednik Evropske ljudske stranke povabil, bi ga rad spoznal, bom poskrbel, da bo to možno. Sicer pa tudi v tisti predstavitvi je bilo to, da je ena od možnosti, ki jih ima evropski poslanec, to, da tudi kolegom v Sloveniji širi in da možnost, da se lahko to ogleda, tako da javno povem zdaj še enkrat, preko tajništva in pa preko predvsem moje pisarne, kjer je Jure Osredka, Ljubljani, tisti, ki to koordinira, bomo tudi na tem področju marsikaj skupaj naredili. Mislim, tudi to je priložnost, da se poveže. Ni dušno, ampak 16 ur, če si na avtobusu skupaj, 18 včasih traja, se pa kaj pade, ga lahko zmeniš, pa rešiš naprej. Lep Miklavo Želečir še naprej, pa vse dobro Slovenske ljudske stranke, vse dobro vse mi. Srečno, srečno Slovenija, srečno Slovenska ljudska stranka. Samo meni, če prosim, dole bi še nekaj rada povedala. Lahko prosim novo in pa staro vodstvo, če se tukaj lahko dobite za en fototermin skupaj, prosim. Thank you.
bo prinesel tega nazaj zdaj, to bomo pa postali. Ja. Kaj ga formatiramo? Thank you.
Thank you.